Zmaga je tista, ki ste si jo v tej tekmi želeli. Ja, absolutno. Plan tekme je bil, prvi cilj tekme je bil zmaga, 3 točke, to smo ustvarili. Začetek tekme, jaz mislim, da je bil dober, točno tako, kot smo se ga dogovorili. Bili smo zelo agresivni, nismo pustili Poljski, da razvije svojo igro, ukradli ogromno ploščkov v njihovi napadalni tretjini, s tem jih tudi prisilili, v njihovi obrambni tretjini, s tem jih tudi prisilili, da so delali prekrške. Tam smo nekako mleli, igralcev več ni stekla tako, kot bi morali, ampak kljub temu smo pač dosegli tisti vodilni zadetek in potem še enega dokaj hitro, tako da potem z vodstvom 2:0 je bilo pa veliko lažje igrati, res da nismo dali po tretjini, mislim, da je imel nasprotnik 3 strele proti našim vratom, to se pravi, da smo odlično delali tudi obrambne naloge. Druga tretjina je pa že bila malo slabša, smo že malo popustili, predvsem v naši obrambni tretjini podaja ni bila dosti močna in posledično seveda nasprotnik dobi svoje priložnosti, ki pa jih na srečo danes ni izkoristil. Po drugi strani me pa veseli, da smo bili pa v napadalnih akcijah pa uspešni. Tiste priložnosti, ki smo jih imeli, smo s pridom izkoriščali in pač odšli na zadnji odmor z visokim vodstvom 5:0. Pred zadnjo tretjino v bistvu je bil plan samo to, da igramo enostavno, igramo na njihov gol, pošiljamo pake v njihovo tretjino in tam smo pa pol močni, če smo prvi napaku, lahko kreiramo in tam pride malo tistega našega balkanizma v upoštev. Ampak na koncu, če potegnem črto, nekako tisti cilj, ki smo si ga zadali, je ustvarjen in že moramo pogledati proti naslednjemu nasprotniku Danske. Nekaj bojazni ste že pred Italijo namenili temu, da pač nosilna vratarja nimata klubov, ampak za moj okus danes Gašper, kar je bilo potrebno opraviti, je opravil. Imamo Gašperja sedaj za celotni turnir? Ja, zdaj bomo šli v naslednjo tekmo, spet verjetno z Gašperjem naprej. Mogoče ena pozitivna stvar teh mini napak, ki smo jih delali v drugi tretjini, da je imel pa pač Gašper malo več dela in to mu sigurno prav pride tudi pred naslednjim tekmom. Rekli ste Danska, za vas glavni favorit turnirja, torej lahko rečemo petek popoldan, že glavna tekma tudi za našo reprezentanco. Ja, to je zdaj težko napovedati pred današnjo tekmo. Kako se bo ta tekma odvila, to bo sigurno ena težka tekma. Borba Belarus, domačin, sigurno igra visok nivo, ampak mislim, da kot posameznike pa imajo sigurno Danci boljšo ekipo, ampak je pa treba to pokazati na ledu. Tudi ta tekma se bo začela z 0:0 in lahko se obrne v obe smeri. Kljub temu še vedno trdim, da so Danci eni favoritov tega turnirja. Kaj bo prinesla tale tekma, je težko napovedovati, ampak mi moramo pač gledati nekako svojo igro, pogledati, analizirati, kaj bo danes mogoče malo slabše, pa analizirati nasprotnika zelo dobro, ker tako močna Danska ne prihaja vedno tudi na svetovna prvenstva. Tako da si bomo gledali tudi to tekmo, zanalizirali in se pripravili na nasprotnika. Sam menim, da je predvsem odvisno od nas. Ne vem, 3 napadi, 3 branilski pari, koliko četrtega napada, koliko Štebiha. Ne, jaz imam zaupanje vse fante, ki sem jih povabil tukaj. To je definitivno. Tudi danes smo kar dosti rotirali, porazdelili minutažo. Mislim, da ni bilo preveč za nobenega. Tako da ne, mi moramo absolutno igrati s 4 napadalnimi trojkami, 7 beki, vse, kar imamo na razpolago, ker tle kratek turnir, regeneracija ni hitra, se hitro sledijo tekme in je treba uporabljati vse, kar imamo na razpolago. In jaz jim absolutno sem zaupan. Selektor, uživajte v večernem dvoboju in tudi v jutrišnji zmagi. Hvala.